so jih povabili na ta shod. Vendar prijava ali opravičilo v krajevni organizaciji Rdečega križa razumemo kot sporočilo, da je srečanje krajanov, ki živimo v tretjem življenjskem obdobju, dogodek, ki ga moramo nagovarjati in ohraniti v organizaciji Rdečega križa. Danes ni priložnost, da poročamo o delu krajevne organizacije Rdečega križa. Na občinem zboru v mesecu marcu pa bi bili prostovoljci še kako veseli udeležbi, take udeležbe, kot je danes pri našem srečanju. Prav lepo pozdravljeni v imenu območnega združenja Rdečega križa iz Novega mesta. Kot je rekla gospa Rusova, kaj dela Rdeči križ, najbolj aktualne zadeve vam lahko pač sporoči. Ena od najbolj tragičnih nesreč, ki se je zgodila v zadnjem času, in sicer v septembrskih poplavah, veste, da smo pomagali veliko ljudem na tem našem območju, sicer ne toliko v Novem mestu, kakor v Šmarjeti, v Šmarjeških Toplicah, v Šentjerneju, ampak največja tragedija se je pa zgodila v Štraubergu, na Odtočcu, družini Gričar, in bi vas prav lepo prosila, ali pa, če boste v prihodnjih dneh imeli kaj časa pa volje, v nedeljo ob 6. zvečer v športni dvorani imamo humanitarni koncert za to družino. To je ena stvar. Druga stvar, tukaj v bližini, v Cerovcu, smo ravno včeraj naredili primopredajo našemu investitorju, s katerim smo, ne investitorju, izvajalcu, del investitor smo mi, katerim smo predali hišo, ki jo bodo obnovili, in sicer gre za družino, samohranilsko, očeta nima, mama s 4 otroki, v zelo, zelo slabih pogojih, v bistvu živijo že celo življenje brez kopalnice in brez pravega WC-ja, tako da smo zbrali, skupaj nam je uspelo z drugimi organizacijami zbrati okrog 18 000 evrov in to je dovolj, da bomo pač plačali gradbena dela. Računamo pa seveda na vse tiste obljubljene obrtniška dela, ki nam bodo pomagali, da bomo to hišo obnovili. Srečne ljudi, da se vidimo in rečemo, madonca, pa smo še živi. In se dogledamo in hvala Bogu, da se bi to nadaljevalo, da bi se videli mas s naslednjih 50 let. Kajti to, da se vidimo, da pridete, da ste zdravi, da se gibate, to je na koncu največ.
vse skupaj lep pozdrav. Mislim, ta vodni nagovor je bil dokaj prepričljiv, pa dovolj. Na tem času, dokaj bom predal posle še kakšen nastop, ne? Ne sem se mi vas, pa meni je vedno to, res se poslavljam, jaz se vam zahvaljujem za dejansko dobro sodelovanje. Moram reči, da vseh osmih leti nisem imel kakšnih posebnih konfliktov z nikomer, da smo jim kup stvari rešili, da smo jim kup stvari tudi dejansko speljali tako, kot so se posamezni krajani na posamezni področju tudi zaželeli. Res pa je, da je nekaj stvari ostalo nerešeni in da bo tudi moj naslednik imel še kaj postoriti. Razumljivo, jaz sem vseh teh 8 let tudi pri vas sem bil en takrat na vašem srečanju, sodeloval za starejšimi občani naše občine in mislim, da je to prav, da se družimo, da se veselimo in da dejansko to obdobje, zadnje obdobje svojega življenja živimo čim lepše in čim bolj veselo, ne žalostno, ali pa da smo skrivljeni veselo. Jaz vam želim predvsem lepo današnjo popoldne, lepo druženje in pa razumljivo čim več zdravja v prihodnje, ker ga bomo vsi skupaj potrebovali in mislim, če bo zdravje, bo tudi vzdušje in bo tudi prijetno naše življenje v tretjem življenjskem obdobju. Srečno in imamo vse vsi skupaj pripravljeni. Slaviti je pa treba. Kot 70 let, tisti, ki prvi med nas na ta srečanja so vabljeni, tako bomo danes proslavili 90 let naše krajanke Silvestre Drakeš. Ravno na današnji dan ima rojstni dan in ta svoj veliki jubilej. Zato, ker je župani, njegovi namestniki, to med letom imajo to v bistvu kot nedolžnost, tako utečeno prakso, da med drugimi tudi oni v imenu občine izrečejo iskreno voščilo za vse dobro. Župan, gospod župan bo to sedaj opravil tudi v imenu, ki ga zastopi. Spoštovana Silvestra, eno skromno darilce, spomin na ta praznik 90-letnico. Skromno šopek. Danes sem udeleženka srečanja starostnikov krajevne skupnosti Kandija Grm, ki sta ga organizirala tako krajevna organizacija Rdečega križa in pa krajevna skupnost. To srečanje je tradicionalno in povezuje vse starejše nad 70 let iz te krajevne skupnosti. To priliko bi rada izrabila in čestitala obema organizatorjoma, da vsako leto resnično pripravita lepo srečanje, kjer se starejši iz tega območja srečamo, lahko izmenjamo izkušnje preteklega leta in se veselimo naslednjega srečanja. Zares je lepo, da se srečujemo ne samo upokojenci, ampak tudi tisti, ki niso organizirani v društvih upokojencev, ampak so krajani tega obdobja. Pozdravljam seveda tudi podporo tako mestne občine Novo mesto tem srečanjem in združenjem, kar je tudi poudarila predsednica krajevne organizacije Rdečega križa, ki je vsa leta nazaj in pričakujemo, da bojo novi župani tudi naklonjeni tem oblikom povezovanja starejših v našem obdobju.